Pričenjamo torej konferenco Živeti z vodo. V naši sredini posebej lepo pozdravljam državnega sekretarja na Ministrstvu za kulturo, gospoda Vojka Stoparja, gospoda namestnika veleposlanika Kraljevine Nizozemske Erika van Uma in veleposlaništvu se obenem lepo zahvaljujem za podporo pri izvedbi konference. Konferenca je del projekta, ki smo ga naslovili Krajina, voda in arhitektura. Projekta, ki se je začel z otvoritvijo slovenskega paviljona na Beneškem bienalu, se je nadaljeval z otvoritvijo razstave Živeti z vodo, ki smo jo otvorili včeraj v zgornjih prostorih muzeja, in se nadaljuje s konferenco danes. Razstava v zgornjih prostorih se sicer navezuje na južni rob Ljubljane, ampak na južni rob Ljubljane, ki so ga udeleženci, ki se letos predstavljajo na Beneškem bienalu, prepoznali kot prostor, skozi katerega je možno nasloviti neka univerzalna vprašanja v povezavi z vodo. In temu je namenjena današnja konferenca. Za pripravo in za organizacijo konference se lepo zahvaljujem tudi Lučki Kajfež-Bogataj, s katero sva si zamislila en tak kompakten format konference, v katerem bi na začetku poslušali nekaj prezentacij, potem pa strnili razpravo o treh pogovorih. Projekt je tudi del platforme Future Architecture, ki jo vodimo tukaj v Muzeju za arhitekturo in oblikovanje in van je vključenih pet mladih strokovnjakov iz Evrope, ki predstavljajo svoje projekte znotraj razstave in bodo začinali vsako okroglo mizo s svojo predstavitvijo na začetku. Zdaj pa predlagam, da kar pričnemo in prosim gospoda državnega sekretarja Vojka Stoparja za kratek pozdravni nagovor. Lepo pozdravljeni v imenu Ministrstva za kulturo. V zadnjem času imamo vedno več dokazov v tem, da so imeli naši predniki znanja in veščine, obenem pa vrednote, s katerimi so se uspešno lotevali grajenja okolja, obvezno v sožitju z naravo. Zavedajoč se svojih omejitev in verjetno tudi iz pragmatičnosti, umni graditelji iz preteklosti niso skušali podrediti narave svojim zamislim, temveč so stvaritve, ki jih še danes občudujemo in marsikatero uporabljamo, prilagodili posebnostim naravnega in urbanega okolja. Žal smo kasneje, zlasti v 19. in 20. stoletju, ko je razvoj znanosti dosegal nesluten razvoj, pozabili nekdanja vedenja in podobno, kot smo izgubili odnos do sočloveka, smo ga še toliko bolj do narave. Nesmiselno je ob tej priložnosti poudarjati napake, ki jih zaradi naših ravnanj danes po vsem svetu plačujejo zanje najmanj krivi prebivalci zemeljske oble. Raje upajmo, da imamo še nekaj časa za spravo s svetom narave. Prizadevanja na področju varovanja okolja in ponovno celostno razumevanje arhitekture in njenega vpliva na grajeno okolje nas navdaja z optimizmom. Slovenija je pred leti podpisala skupni evropski dokument, dosje arhitektura v povezavi s trajnostnim razvojem, ki vlogo arhitekture v sodobni družbi postavlja med prioritete. Zaradi soodvisnosti gradnje in urejanja prostora z drugimi dejavnostmi, z ekonomijo, s politiko in v zadnjih letih zelo perečimi okoljskimi problemi, vse več držav podpira izobraževanje javnosti in promoviranje arhitekture kot kulturne vrednote. Prepoznavanje kakovosti grajenega prostora, naj gre za urbano ali ruralno krajino, je namreč eden ključnih pogojev za zagotavljanje kakovostne arhitekture ter človeku in naravi prijaznih posegov v prostor. Veseli nas, da je tako razumevanje grajenega prostora in odnosa človek-narava blizu tudi razstavni in raziskovalni politiki Muzeja za arhitekturo in oblikovanje. Slovenija je znana po marsičem, a posebej po pokrajini,
pokriti z gozdovi in prepredeni s potoki, rekami in celo močvirji. Pred dvema letoma se je naša država na arhitekturnem bienalu predstavila skozi les in njegove številne kakovosti in možnosti, letos je imela glavno vlogo voda. Pozdravljamo razvoj projekta v nadaljevanju, tokrat v okviru razstave in konference Živeti z vodo, ki združuje različne stroke in ponuja rešitve, da ohranimo naravo, tokrat predvsem Ljubljanico z barjem, ne le kot posebno krajinsko podobo, temveč tudi kot edinstven ekosistem. Želim vam uspešno in koristno delo na konferenci in lep pozdrav. Hvala lepa. Hvala, gospod Stopar. Razstava in konferenca nista tipični arhitekturni ali pa oblikovalski konferenci, kot sem že včeraj podaril na otvoritvi, ampak skušamo nagovoriti širše probleme prostorske, ker pravzaprav na nek način se moramo zavedati, kakšne so posledice naših odločitev v povezavi z intervencijami v prostor in v povezavi z produkcijo novih stvari.